Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sredi resnice, na terenu in sicer sem prestregel komunikacijo med varuhi javnega reda in miru, kajti prišlo je do nenavadne in resne prijave enemu izmed vodilnih delavcev na eni izmed zavarovalnic tukaj v Mariboru je bil v pismu poslan poseben bel prah, ko je odprl pismo se je ta prah vsu po mizi in seveda je takoj pomislil na nevarnost in poklical, odgovorni so že na delu in mislim, da bom lahko uspel priti zraven. No, vidim, da sta tukaj dva, mislim, da kriminalista, že pri pisarni, bom kar poskušal prizdraven. Dobar dan, pozdravljeni. Samo moment, če minutka. Franca, daj požurima, veterinarska je tu. Ja, Jože, zvagam, še samo pa je. Že prišel, kaj je, servus, kaj ste bliže meriti, kaj imate to? Ne, jaz sem z radija, nisem z veterinarske. Z radija? Ja. Ja, kako ste not prišli? Ja, not so me spustili, ne? Franca, pa dobro, kaj na menega ni pred vrati, ali kaj? Na menega ni, da bo nekdo prepih naredil, pa bo slov vse obožil mater, kaj si noro, kaj si? Kam je šel? Ja, po malcu si, verjetno šel, gledaj koliko ura. Po malcu, kaj si ti nor, na taki nalogi, kaj je? Torej ne gre za resno stvar, ne? Kako ne gre za, sploh gre za resno stvar, kako te ne, strogo resno stvar. Ja, vidim, da niste v posebni opremi, nič, kak niti veterinarske uprave. Pa kak, mi imamo dnevno opravka s takimi stvarmi. Zvagama, zdaj pa gotovo. A dotikate se lahko? Kaj ne vidiš rokavice? V barvi kože, posebne, nemške? No, dobro. Sem to lahko bilo kam notpati, nič ni. Ne na me, tu. Ja kaj zdaj Francama, zvagala? Ja kak boma zdaj zvagala? Ja zvagama vse skup z mizo, pa odštejma mizo pa koverto, ne? Pa dobima neto. Če imamo pa elektronsko, malo vago. Zdaj sem jaz kriv za to, ko nije žran stvari. Kak boš vago? Kak boš vago? Mogoče bi samo rekel, da je verjetno nekaki lažji način, ne? Mogoče bi se ti za sebe brigal, ne? Čist tak. Pa bi nas pustil, normalno delamo. Daj, Franca, kaj je rekel, toti kaj je dobo? Kaj izjavo imaš? Kaj si vprašal? Ja, zapisnik, ja nisem jaz, zaravnskega je spraševal. Ja, kaj je rekel, ko je dobil to, kaj je rekel? Čaki malo. Čaki samo, da najdem. Ja, kaj piše ovi. Ko sem odprl pošiljko, sem najprej mislil, da je darilo od prijatelja. Darilo od prijatelja? Se nam nič ne pomaga. Kaj si sigurno, da je to? Ja, to je rekel, tako je napisano. Kuverto si pogledal zadej, če je pošiljatelj napisan? Ja, nič ni. Kak te to včasih so napisali, kdo pošilja, pa vse to tudi zdaj tako delajo. Vse ta, to vse nam otežuje. Kaj pa sumite, za kaj gre, za kako nevarno substanco, antraks mogoče? Kak je antraks? Prvo, kaj sem probal, ne? Probali ste? Glej. Kaj pa, če bi bil vranični prisad? Jaz sem bil, kak je vranični, pa bi mi ga odsadili, kaj zdaj? Jaz sem v službi, v državi in jaz za državo mar se kaj riskiram. Kam je zdaj dobro, to daš laboratorijo, se pol zgubi. Jaz moram na licu mesta vidjeti, takoj. Jaz sem rekel Francijo, če me začne pajtlat, ne grejo vsi vun. Razumej? To je najbolj pametno. Ja, enkrat je bilo tudi ne, na eno gradbišče, smo prišli, ker neka pošiljka tudi prišla, pa je Joža pač probo, tako pa navadi, tako se proba, pa smo pol spraznili, pa smo pol ugotovili, da je zastojn, ne? Franca, spraznil si ti, gradbišče. Jaz sem samo probo. Ja, spraznil sem, ker si se ti pajtla začel. Jaz sem se pajtlo, ker sem se zamešalec držal. Pa prvo sem tebi povedal, je gotovo, so bili vsi že v luknah. No, v glavnem, mi zdaj tu ugotavljamo, ne? Aha, in nimate nobenega, ste rekli, ste probali, mogoče kaki namik samo. Glej. Mi dva točno vema, ja. Mi dva točno vema, ja, te je jasno. Tak da, hvala lepa, bomo to rešili, na varnosti ni. No, hvala vama, torej, drage dame in gospodje, vidite, strokovnjaki so na delu. To naslednjič ne bo zabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Če Joža, kaj je to po tvoje, he? Pa čaki malo. Reporter Milan in študentski servis Maribor, z roko v roki.